Sistem za aktivno zaviranje vsilij voznika opozori na nevarnost neizbežnega čelnega trčenja in ga spodbuja k zaviranju z vizualnimi in zvočnimi opozorili na instrumentni plošči ter na zaslonu na vetrobranskem steklu, odvisno od vozila. Če ne zavirate dovolj močno, se sproži samodejno zaviranje vsilij, s čimer se vozilo izogne trku ali ga vsaj omili. Sistem lahko izklopite prek večfunkcijskega zaslona in se samodejno vklopi ob naslednjem zagonu motorja.